Ni težko dobiti špilo, no, če pač igraš nekaj, ki je malo drugače, mogoče kot vsi ostali. Je pa res, da pač nekega denara pa v tem lihni. Jaz mislim, da če si ti voljan, željan, oziroma če pač veš, da igraš dobro muziko, če je tep ta muziko všeč, če se ti štekaš s člani, mislim, da ni debate, a ti bo pač ratel, ne. Ne vem, če je to zdaj rešitev, da si, mislim, doma narediš odr in pol imaš, ne. Ampak v bistvu je ta stage, na katerem zdaj sedimo, narejen z namenom, tukaj postavimo inštrumente, veliko folka rado to posluša, veliko folka igra, ne gre gor in pač ne uživa pač v muziki. Pač to je tako open jam je v bistvu naredim tukaj, ne, doma. Imamo še pol enih kolegov, ki v bistvu so glasbeniki. Kitaristi pa... Jam session. In na jamanju v bistvu ful radi delamo. Pa mislim, da nam to neko jamanje in to, da nam to manjka. Sicer se dosti, ko začnemo vaje, tako da, ne vem, igramo nekaj, se sprot zmišljujemo, malo probavamo stvari, no. Pa gremo pa delat, se pravi, na dejanskih komadih, ki so postavljeni. Meni se zdi to, da se jama, ne, nujno za take bende, ker se mi zdi, da je veliko bendov, ki imajo, naprimer, pač ok, igrajo stvari, ki so napisane, pa to, ampak se pač ne vzpostavi, ne vem, neka kemija med njimi, pa to sodelovanje, no. Da... Mislim, dobimo enkrat na teden, še to je ponovatne dela, ker drugačno bend nič ne more. Ja. In se dobimo pač od 4 pa do 10, 11 začer in pač ta cajt konstantno igramo, ker vemo, da čez teden verjetno druge šanse ne bo. Glede na to, da imamo enkrat na teden, mi lahko rečemo, da imamo pač 5 ur vaje, ne? Ampak 5 ur straight.